Aleksandra, pozdravljena in dobrodošla v 16. pogovoru v okviru programa Ideja. Predlagam, da začneva tako, da se na kratko predstaviš. Ja, lep dober večer. Hvala za povabilo. Seveda, kako naj rečem, da jaz sem skladateljica, izvajalka, hkrati pa sem tudi delam kot vodja projektov pri avstrijski sekciji Mednarodnega društva za sodobno glasbo in sem soustanoviteljica Laboratorija za kulturo in trajnost, hkrati pa tudi opravljam doktorski študij iz politologije na Univerzi na Dunaju. Študirala sem jazz petje in hkrati tudi mednarodne odnose in kasneje sem vpisala še magisterij iz kompozicije in tako da je moje poklicno življenje pač prepleteno med tema dvema svetovoma. Torej mednarodni odnosi oziroma mednarodni kulturni odnosi in sodobna glasba. Pa se zate prepleteno, torej tako, da se disciplini povezujete, ali samo pač tako, da se ti med obema giblješ? Oboje. Oboje. Včasih tudi v praksi, mislim, imam izkušnje, kjer sem zaposlena v mednarodnem društvu, smo imeli lani recimo tudi projekt Skico na Dunaju z avstrijskim kulturnim forumom v Avstriji, tako da tudi to znanje nekako tudi v praksi uporabljam. Tako na teoretičnem, kot tudi praktičnem, včasih tudi sama kot ustvarjalka sodelujem s temi instituti. Včasih pa so seveda povsem ločene te poti in sem nekaj časa je moj poudarek na kompoziciji, ko seveda imam velike projekte in potem spet pride kakšno obdobje, kot pa morda sedaj, ko sem zelo kako narečem, intenzivno pišem svojo doktorsko nalogo. Kako pa bi tako v splošnem, recimo, za začetek opisala svoj pristop k kompoziciji? Pristop je v bistvu zelo različen. Oziroma se je tudi nekako od začetka do sedaj se je tudi nekoliko spreminjal. Tako da bi rekla, da je kot nekako en proces. Seveda, najprej sem, kako narečem, imam seveda veliko znanja iz klasične glasbe, potem študij iz džeza, potem sodobna kompozicija. In tako da je v bistvu to lahko, govorimo o procesu, torej kako je v bistvu korak za korak snovala moja pot. Torej ne gre samo za prestop iz jazz petja v kompozicijo, ampak kako naj rečem, na tej svoji poti sem srečala čudovite ljudi, ki so me podprli in me veliko naučili, tudi v glasbi. In kadar recimo, čisto drugačen pristop je, kadar jaz pišem zase kot za ustvarjalko, kadar imam svoje lastne projekte, kot pa morda, kadar imam naročilo. Kadar torej kadar recimo pišem zase ali pa za duo, kjer jaz sodelujem ali pa tudi z Izabelo Frščiniti, ko imava duo z elektronsko glasbo. Torej, to bi lahko rekla, da gre za nekakšno, kako bi se rekla, strukturirano improvizacijo. Torej, da ne izhajava iz, na začetku že izhajava iz čiste improvizacije, potem posnameva in potem jaz tudi analiziram, spet uporabim tiste elemente ali pa dele, ki se mi zdijo, kako naj rečem, ki se mi zdijo v redu. In potem spet posnamem, poslušam in je to tak en proces, dokler ne pridem do neke forme in sem nekako zadovoljna z tem svojo, kako naj rečem, skladbo, ki pa morda določim nekako
glasbeno teksturo, oziroma nek, ima, kako naj rečem, svoje dele, oziroma je pa hkrati tudi del svobode, še vedno prisoten. To pomeni, da veva, s katerim materialom, kateri material uporabljava in kaj sledi. Ampak včasih so pa te časovnost je pa malo odprta. To pomeni, da je lahko kak del malo krajši, malo daljši. Ne? Ali pa včasih je tudi kak del za improvizacijo vmes, ampak vse je nekako bolj ali manj dorečeno. Hkrati je nekako, kako rečem, svoboda v dorečeni strukturi. Medtem ko pa, če pa imam naročilo za, predvsem za instrumente, ne vem, karkoli, kar ni z glasom ali pa s klavirjem, torej nečesa, kar morda jaz sama imam malo manj izkušen, pa izhajam bolj iz tega morda intelektualnega pristopa, kjer pač nekako seveda, včasih si tudi sodelujem z nekom in se dobim z ustvarjalcem in poskušava neke moje ideje, da dobim jaz tudi material. Včasih je čisto, kako naj rečem, intelektualni proces, ki pač izhaja, iz katerega izhajam. In je tudi pristop drugačen, kot tudi sam izdelek, mislim, izdelek, skladba je potem tudi, bi rekla, nekoliko drugačna. Mogoče so, jaz mislim, da so stvari, ki jih pišem zase ali pa kjer so, ko, mislim, ko sodelujem z ljudmi, v katerih tudi jaz izvajam, da so morda bolj osebne. Posebej tudi ti avtorski projekti, ker seveda včasih, kot sem že omenila, dobim kot skladateljica naročila, včasih pa tudi sama snujem projekte, tudi projektno vodim, se tudi prijavljam za sredstva in kontaktiram ansambel, s katerim želim sodelovati. Mogoče to izhaja, se mi zdi včasih, ko malo analiziram z tega jazz mindseta, torej, ko zbereš oziroma res z nekom, ko sodeluješ in veš, zakaj ga kontaktiraš, ker veš nekakšne kvalitete in ker hočeš imeti te kvalitete v svoje, v, kako naj rečem, v svoji skladbi ali pa v tistem performansu. In zato mi je to tudi, kako naj rečem, avtorski projekti so res nekaj, kar izredno rada delam, ker tudi od osnutka do same izvedbe, v bistvu, sem del vsega, v bistvu vseh korakih. Seveda to zna tudi imeti druge lastnosti, kot je, da včasih, ko se treba, kako naj rečem, fokusirati na svoj performance, je treba skrbeti za vodenje projekta hkrati in zna biti tu tudi nekoliko izčrpajoče, kar je treba sploh, kadar izvajam. Potem, kadar sem skladateljica in še vodja projektov, je to, kar zna biti morda neoptimalno, ampak še vseeno zelo rada delam svoje avtorske projekte. V teh avtorskih projektih, če sem pravilno razbrala iz tistega dela tvojega portfolija, recimo, ki sem ga pregledala, so v tem procesu, ki ga opisuješ, v bistvu pogosto vključeni tudi izvajalci. Ja, tako je. Še Ja. produkt, pač torej končni koncert, skladba, do neke mere odvisna tudi od njih, a ne, njihovega doprinosa. Ja, seveda od sodelovanja, še posebej recimo tisti self-portraits in imaginary places, ko sem imela 2021. Z Izabelo smo še posebej skupaj sodelovali, ker tako, da je tudi nekako del ona sokreatorka. Mislim, prisostvuje tudi njena glasbena, njen glasben stil, ampak hkrati je res sodelovanje, ne? Ona prinese kakšno idejo, potem jaz rečem to ali pa mogoče tako drugače in potem je ta en tak proces. Medtem ko seveda z ansamblom je bilo
Veliko skladba je bila za ansambel notirana, potem pa je bilo seveda, kako še to vizualno, ker imamo svetlobno arhitekturo, imamo gib in potem so neko, ko je tak, postane kar kompleksno, kako vse te elemente združiti, nek smisel, da ima neko smiselno celoto. In tu je bilo potrebno, seveda, spet bi rekli, nekoliko eksperimentiranje, da vidiš, kako to v kombinaciji z svetlobo, kako gibi. Še posebej tudi za glasbenike je bilo to nekaj novega, ker niso navajeni se gibati, se to svoje glasbeniki in potem naenkrat pridejo v drugo vlogo, ta performer in gib, ki je mogoče za nekatere bilo tuje. Tuja izkušnja. Ja, to je pač, kako naj rečem, različni pristopi, različni projekti, ampak na koncu je bil uspešen rezultat, no. Pa gledaš na te scenske komponente, ki jih opisuješ, torej svetloba, gib, čist pač premikanje scena, kot na del kompozicije. Ja, nekako približno imajo enako vrednost v sami skladbi. Ampak tudi je treba potem začeti glasbo spet, se mi zdi, moj pristop potem spremeniti, ker seveda, ko se te elementi dodajo, potem treba mogoče na nek način včasih glasbo zreducirati, včasih tudi razmisliti, da ni preveč vsega, pač ko je toliko dimenzij vključenih v performansu. A se potem na nek način prenaša, na primer, tam, kjer bi bilo pač 5 tonov v skladbi, kjer je samo, pa zdaj pač res, a ne poenostavljam, res karikiram, ampak v skladbi, ki bi bila samo zvočna, je na tistem mestu potem recimo sta 2 tona, ena sprememba svetlobe in 2 giba, na primer. Hočem reči, če se pač, če na nek način Reducira se mogoče se. nekaj stvari, je treba, da ustvari se prostor, ne, za gib in za svetlobo. Odvisno pa tudi, kaj ustvarjale, mislim, kaj želim doseči, kakšen je v bistvu efekt in kaj želim v bistvu s temi elementi doseči. Ja, to je v bistvu vprašanje. Ampak pri meni je v bistvu zanimivo, kako jih lahko povežem in kako eden drugega dopolnjujejo, ampak hkrati tudi to extend, jo, kako je bilo to po slovensko, da torej kako? Razširiti. Razširijo. Razširijo, ja, limitations of one, da torej razširijo spekter enega medija, enega, ja. Pa bi rekla, da so pač v času nastajanja te skladbe v bistvu del enega sistema, da se pač tvoj pač kompozicijski sistem, ki pač temelji na zvoku, razširi, a ne, in dobiva pač elemente, scenske elemente, ki so enakovredni, ali da se pač cela zadeva plasti. Ne vem, če to je jasno vprašanje, ampak pristop, torej zanima me čisto logika, na primer, zadaj. Ja, tu gre za, jaz sem pri tem projektu sem sodelovala z koreografinjo, tudi z umetnico za svetlobno arhitekturo in to je bilo res sodelovanje, ker so oni dve tudi prinesli njene ideje, ker jaz vem sama, jaz nisem ekspert za gib, jaz nisem ekspert za svetlobo in jaz zato sodelujem z ljudmi, ki se res poznajo na teh področjih. In mi smo imeli, smo se prej parkrat dobile, nekajkrat vse tri dobile, da smo naše ideje nekako skoordinirale, tudi preizkusile določene efekte, recimo svetlobne. Jaz sem tudi z koreografijo delala že sama. Tako da je res sodelovanje, da ni, jaz imam neko vizijo, ampak jaz potrebujem res te ljudi, ki so specializirani in res poznajo na te stvari. In tako da je res z tega vidika eno sodelovanje. Razumem. Kaj pa se ti zdi, da takšno delo, na primer, ponudi poslušalcu, oziroma v tem primeru tudi gledalcu, ki mu ga, na primer, samo
zvočno delo ne. Torej, kaj je tisto, kaj je razlika, no, je v resnici to vprašanje. Ja, drugo je samo, kako ne rečem, audio, ne, to pa tudi audio visual. tako, jaz vedno ponavadi delam oziroma ustvarjam projekte, ki se mi zdijo v tistem obdobju zanimivi. In meni je bilo to prvič, kako res sodelovati z gibom, s to svetlobo, to je meni bilo v tistem obdobju oziroma pred 2 leti fascinantno. Jaz sem bila kot skladateljica mogoče malo že utrujena od teh koncertov, kjer prideš, se usedeš in poslušaš in greš, nekako mi je bilo to premalo. Oziroma ta se mi je zdela nekako tudi te konvencionalni setting, kako ga... Ja, to je pač del za... V tistem dobu me je to zanimivalo, bilo je nekaj novega, kar še ne vem, torej se tudi nekaj naučiti, nekaj eksperimentirati in se tudi umetniško razvijati. In zato je bilo to, medtem ko pa zdaj trenutni interesi so pa vključevanje publike, torej da gre za bolj interaktivno, da ni več samo publika kot pasivno, pač kot gledalec, poslušalec, ampak da postane aktivni udeleženec in tudi soustvarjalec performansa. In tudi... Če ne pa, oprosti. Ne, ne, ne. Dokončaj. Ne, se sem dokončala, no. Na kakšne načine lahko postane publika del? Oktobra sem imela, oziroma ja, v koncu oktobra je bila premiera, sem imela z Vertice Sonora, to je bilo v Španiji in tam so publika uporabljala svoje pametne telefone, uporabljala je luč pametnih telefonov, so dobili, kako ne rečem, bil je... ansambl, ki je izvajal glasbo, potem pa je bil tudi govorec, ki je v bistvu dajal navodila publiki med performansom, torej med izvedbo in potem je publika na ta način sodelovala. V enem trenutku so tudi se je govorec priklopil na Instagram live in so publika je mahala v kamero. Tako da so bili, kako naj rečem, del in tudi podaljšek, ne, tudi na nek način se tretira ta pametni telefon kot podaljšek nas. In vključevanje pametnega telefona, torej luč, na koncu, zadnji del pa se osredotoča, da so tudi izvajali njihovo najljubšo skladbo, ki pa ni bila sodobna glasba, ne. Torej jazz ali pa pop, kakšne bolj. In potem je bilo zelo zanimivo, ker je vsak izvajal nekaj čist drugega in je prišla taka, kako naj rečem, izredno lepa. Spet mi manjka slovenska beseda, landscape. Torej pokrajina, kako bi rekel. Ne pokrajina. Ja. Soundscape, zvočna... zvočno pokrajino. Zvočna pokrajina, no. Torej, da, ja, in to so zdaj trenutni moji interesi, kako res, da publika postane del performansa. In ja, ker včasih sem bil v sodobni glasbi, jaz imam včasih ta kritični pogled ali pa tudi, kaj je v bistvu danes namen ali pa pomen sodobne glasbe in kako spet vzpostaviti nek kontakt z publiko in jo približati ljudem. In tudi zdaj že razmišljam za drugo leto, recimo tudi razširiti in vključevati teme, kot so trajnost, dobro počutje in res začeti eksperimentirati in na tem področju, da ne morem reči relevantnost, mogoče je to relevantno za mene, ampak kaj lahko tudi kot umetnica v 21. stoletju in vseh teh globalnih krizah, kaj bi so lahko, kako lahko jaz k temu
prisostvujem in kako lahko sem del in nekako povežem tudi te, kar se dogaja trenutno v svetu, kot pač od climate change, jo, spet slovenska beseda, od podnebnih sprememb do tudi, kar se mi zdi vse bolj, kar rabimo, tudi se mi zdi včasih tak, ta izčrpanost kreativnega sveta in da ljudje včasih je treba se tudi sprede, da pride tudi to dobro počutje in da treba skrbeti kot zase in tudi za druge. Ne? In tudi to sedaj ravno snujem koncept za prihodnje leto, no, ki ga bi želela izvajati. Pa ga lahko deliš ali še skrivnost? ja, trenutno sta v dve, torej dve ideji. Ena je, za, kako je pomembno, da si vzamemo v trenutku sredi včasih kaos ali pa sredi zelo tega stresnega vsakdanjega življenja in se ponovno povežemo z našo notranjostjo. Torej, da skladba bi imela osebni pristop in želi tudi ustvariti dialog med skladateljico in in izvajalko in poslušalcev v pomenu dobrega počutja vključiti zvočno pokrajino in ustvariti transformativno izkušnjo in tudi vključuje teme od dobrega počutja, miru in tudi sočutja do vseh biti, ki so, se mi zdi, nujno potrebne v naši hiper individualistični družbi, kjer tudi včasih, bi lahko rekli, prevladuje nekakšna odtujenost. Ker smo vsak je v svojem, kako ne rečem, na svoji poti in fokusiran. Ker, ja, včasih se mi zdi še posebej zdaj, ko je nekakšna tudi ekonomska kriza, je še mogoče večji ta večji ta, se upravičujem, slovensko besedo iščem, pressure, pritisk. In, ja, in se mi zdi, torej, ideja je, da v bistvu poslušalci ob vstopu dobijo dobijo earphones, slušalke. In v sobi so te za jogo, torej te tanki podloge in se uležejo. Ansambel je torej razporejen v sobi, jaz pa imam svoj dialog, postavljam tudi vprašanja, jih ozaveščam tudi, da se nekako povežejo sami s sabo ali pa se v tistem trenutku ustavijo in se nekako slow down, ne, v trenutku, vsaj za tisti čas skladbe. Hkrati pa je seveda tudi ansambl, ki kreira to nekakšno, ne bi rekla, da je to nekakšna vodena meditacija, mogoče dele, ki bi lahko spominjali na kakšno morda meditacijo, so, je pa veliko več kot to. Hkrati pa je tudi ta umetniška oziroma zvočna, kako rečem, pokrajina, ki jo izvaja ansambel. Ja, to je bila nekakšna ideja, medtem kot druga ideja pa je tudi ta avtoportreti v namišljenih prostorih, številka dva, kjer pa gre zdaj številka dva, torej jaz mogoče razmišljam o trilogiji, tu pa gre za nekako okrnjen instrumentari v primerjavi s prvim delom trilogije, zmanjšanje je obravnavana tako s trajnostnega kot tudi ekonomskega vidika, torej trajnost v smislu uporabe materialnosti, načina za doseganje tudi samoučinkovitosti v izvedbi in posledično tudi pristopa narediti sam, da se tudi znižajo stroški izvedbe na nek način, hkrati pa, kot sem že omenila, trajnostni tudi vidik. Odpira pa na nek način tudi možnost za
za raziskovanje samorazvoja in učenje, za integracijo recimo digitalnih medijev in elektronske glasbe ter izzivov in omejitev dela z omejenimi možnostmi zvoka. Torej, cilj pa je še vedno seveda sodelovanje z drugimi strokovnjaki, torej s koreografinjo, tudi za svetlobo. Torej, gre se v bistvu, kot sem rekla, okrnjen instrumentarij za zase izvajalko in elektronsko glasbo za gib in svetlobo. Na nek način torej telo kot podaljšek glasu, torej gib, pevka, torej jaz povezujem, raziskujem svoj glas, hkrati pa tudi gib in kretnjo. Potem pa tudi na drugi ravni pa je tudi, bi spet vključila pametne telefone kot podaljšanje ali pa podaljšek naš samih, ne? In tudi potem še kot tretji pa je tudi občinstvo kot nek podaljšek performansa. Torej gre res za na nekšne tri nivoje ja, razvijanja performansa. Ko rečeš, da delo vključuje neko temo, na kakšen način to razumeš? Torej, par zelo tako neposrednih primerov si že navedla, ampak zanima me, na kakšen način o tem razmišljaš? Torej, kaj zate pomeni, da se neka pač tematika prenese v glasbeno delo? Ja, seveda. To recimo pri prvem projektu, ki sem ga tem koncept, ko je torej glede dobrega počutja, torej ko sem rekla teme dobrega počutja, miru in sočutja do vseh bitij, torej bitvo, dobro počutje v smislu, da bo tudi publika oziroma občinstvo imelo to telesno izkušnjo. In bo, kako rečem, upam, da po performansu bolj umirjeno, in torej aktivno, kako rečem, ta del je aktiven, medtem ko pa glede miru in sočutja do vseh bitij, to pa bolj skozi tekst. Torej, bi v svojem tekstu vključila to temo in nekako imela na to temo ja, določen torej besedilo. Kaj pa pri glasbi, torej pri prvem primeru ansamblu Uro? Ja, seveda, mi to ansambel si tudi predstavljam bolj nekako kot bolj mirno, zvočno pokrajino, ne? Pri tem si ne predstavljam nekaj čisto eksperimentalnega in bombastičnega, bolj nekaj umirjenega, mogoče s kakšnimi majhnimi detajli, ki malo distorzirajo to mirnost, ampak hkrati, da se tekst kot tudi, oziroma ta dialog, kot glasba, da se v bistvu dopolnjujeta, da ni glasba kot nekaj čist drugega ali pa ja. Ko govoriš, na primer, o sodelovanju s strokovnjaki iz drugih, ja, iz drugih disciplin, ali pa v vključevanju teksta, vključevanju giba, svetlobe, sigurno, da je tudi, ne vem, projekcije si predstavljam, Ja. vključevanju publike. Se ti zdi, da je pač to vrstno, torej interdisciplinarno povezovanje pomembno za razvoj kompozicije? Za mene je vedno izziv oziroma veliko veselje sodelovati z drugimi umetniki, ki niso morda glasbeni, ne, tudi z glasbeniki, ampak tudi z drugih, kako da rečem, umetnosti, zaradi tega, ker se mi zdi, da se vedno nekaj naučim oziroma neko nepoznano področje in ta izmenjava je potem zelo, zelo izpopolnjujoča. Tako kot v obeh teh projektih, ko sem jih prej, mislim, za prihodnjih projektih bi tudi sodelovala z pisateljico. Torej, ravno včeraj smo se dobili in sva že imeli ideje, ker jaz tudi vem glede teksta. Jaz imam določene ideje, ampak glede teksta jaz hočem res, da je
več kot pa lahko jaz napišem, oziroma res, da bo tekst briljanten, in zato hočem tudi sodelovati z pisateljico, ki je tudi v sodobni literarnem krogu, ali kako naj rečem. In, ja, in meni se zdi ta izmenjava, včasih ima kdo ideje, imam idejo, potem pa se to ideja še razvije skozi te pogovore, in tudi kar mislim, prinese tudi drugi umetnik, in da je to res izredno rich experience, enriching experience. Bogata izkušnja. Kušnja, ja. Tako umetniško, kot tudi osebnostno, ker v nekaterih primerih smo tudi prijatelji, tako kot z Izabelo Forčiniti, recimo, smo tudi drugače povezani, ne samo kot, kako rečem, profesionalno, s to pisateljico tudi. Potem se mi zdi, da je res neka zelo tesna in tudi osebna izkušnja zraven, in ne samo umetniška ali pa, ja. Pa razmišljaš o tovrstnih sodelovanjih samo v kontekstu svoje prakse, ali tudi širše, torej v širšem ali torej v polju sodobne kompozicije, se ti zdi, da so tukaj priložnosti, ki so še neraziskane in ki bodo mogoče pomembne v prihodnosti? To ne vem, če čisto dobro razumem, kako to misliš, v smislu, da jaz ponavadi, to so seveda moji avtorski projekti, tam se nekako čutim najbolj svobodna in tam lahko res, kako narečem, svoje ideje popolnoma kreiram, mislim, kreiram svoj koncept, vse, in ta svoboda ima neke, kako narečem, veliko pomenilo, in hkrati se pa mogoče, bi seveda, ko imam naročilo, bi lahko tudi to prinesla, ampak včasih se mi zdi, da tudi že v naročilu so neke omejitve, torej ali gre za ta instrumentarij, mislim, zasedbo, ali mora biti skladba samo toliko minut, ali vedno so tako, se mi zdi, se počuti morda nekako omejeno, ne? Kar pa mogoče ni nujno, da je tako, no. Vse, verjetno nisem dobro za ta vprašanja. Torej, sprašujem, če vidiš to pač samo, če gledaš na to samo kot pač nek korak zate, ne, ki pač ima v tvoji, tako kot si rekla, v tem osebnem delu tvoje prakse smisel, ali o tem razmišljaš tudi na širši skali. Torej, če, ko opazuješ pač polje sodobne kompozicije in tega, kar se pač v njej dogaja danes, če se ti zdi, da bi celotna pač disciplina lahko pridobila s tem, če bi več tovrstnih povezav, recimo, standardizirala. Ja, jaz razumem, mislim, da je oboje. Jaz sem tudi lani učila na univerzi tukaj vodenje projektov za skladatelje in za glasbenike, torej na glasbeni univerzi na Dunaju, in sem tudi, to je bila vedno moja en tak dodatek, ne, vse je super, da zna nekdo super komponirati pa vse, ampak tudi vedno je tisto vprašanje, kaj je zdaj, sem jih spraševala tudi, kaj je tvoj povezavi z družbo. Mislim, za sodobno to povezava do občinstva, povezave do trenutnega stanja oziroma do trenutne, ne vem, kar se dogaja v svetu. Kako lahko umetnik, oziroma kaj je vloga in kako lahko umetnik k temu tudi prisostvuje. In to je tudi, se mi zdi, da ni nujno, da je samo eno ali pa drugo, ampak da je to lahko tudi, kako naj rečem, en dodatek oziroma dodana vrednost, morda, ki jo lahko, jaz se tudi lahko odločim, in še vedno včasih pišem čisto tradicionalno in konvencionalno, ampak je pa včasih tudi zame relevantno, da ko se pač naredi projekte na takšne teme. In razmišljati o takšnih temah in tudi sodelovati z drugimi ljudmi. Kakšni pa so bili odgovori študentov?
Ne, zanimivo je bilo, da so mogli v sklopu, kako naj rečem, v sklopu enega leta so morali razviti svoj projekt in skoraj vsi projekti so imeli so bili super ideje in so bili vsi družbeno relevantni, kar me je zelo presenetilo. Ker sem sigurno praznovala, da bo, kar je tudi v redu, samo projekt kot realizacija, koncert, ne. Mislim, da zagovarjam eno, ampak samo odprtje možnosti, gre se samo za spekter možnosti, ki jih lahko razširiš in ponudiš mladim, in da vsi ne rabijo, da so tudi kakšni community project super, ne? Ali pa za mlade poslušalce, ali pa da ni zdaj, joj, zdaj pa jaz moram biti. Moja vizija je top 10 komponistov in top elit, ampak da je tam še hkrati se ponuja toliko več možnosti, ki so tudi zelo pomembne in mogoče še bolj needed, torej še bolj Potrebno. potrebne. Torej, in tudi jaz vedno tudi sem jim rekla, kar se dogaja, kar tudi sama se spoznam, torej na evropsko kulturno politiko, torej tudi kulturno politiko Avstrije in vse to. In jaz vam vedno rečem, glejte, vi, če se, ko imate ten projekt, se zaprošate za sredstva, ampak če se zaprošate za sredstva, ta sredstva so vedno povezana s kulturno politiko, torej če veste prioritete. Jaz sem videla, koliko je to pri meni koristilo, torej to znanje. Ko pač se spoznam na kulturno politiko, ko na nek način seveda lahko si nekako morda delno zagotovim uspešnost pri finančni podpori, ko se prijavlja na ministrstvu na Avstriji ali pa pri mestu Dunaj, kot vem, kaj trenutno so prioritete kulturne politike, hkrati pa je tudi zame zanimivo razmišljati in razvijati projekte na te teme. Ker včasih ni ta kulturna politika, kar nekaj, ampak so ponavadi te prioritete so zelo pomembne in v bistvu relevantne. In tako da jaz vedno to vključim, da tudi ne rečem trajnostni razvoj, ali pa jaz rečem trajnostno vodenje projektov, sem jim rekla, ne, da tudi ta spekter, kako tudi izvesti zelen projekt in ne samo v smislu, kako rečem, zniževanja teh CO2, ne, ampak CO2 emissions. Ampak tudi kontekstualno in na podlagi tematike, mislim, na podlagi vsebine. Na kakšen način pa potem opaziš, da je tak projekt pač dejansko bil družbeno relevanten? Torej se ti zdi, da je ključno to, da pač poslušalci ali pa obiskovalci o tej temi pač razmišljajo, kar mogoče sicer ne bi, ali da se jim pač poda nek nov vidik ali pa zorni kot za razmislek o temi, ali se ti zdi, da se pač lahko skozi dela dejansko predlaga rešitve napač, a ne te Ja, zahtevajo, se to je pač zdaj. mislim, da je lahko vse, ampak meni še posebej mi je zanimivo to, da jih vključim, da so del tega, da so del izkušnje. Da recimo pri tem, če bo ta projekt, kot sem rekla, z dobro počutjem, da bojo oni se res po tem skladbi bo nek učinek, ne samo lepe besede in super koncept, ampak da bo dejstvo nek, kako ne rečem, učinek tega. In pač jaz tudi razvijam projekte, ki se mi zdijo zame zanimivi. To je tudi dejstvo, da izhajam iz tega, kaj bi jaz zdaj, kaj se mi zdi, kaj bi mene zdaj pritegnilo, kaj bi mi bilo zanimivo, kaj bi si jaz želela. Ja, ker imam včasih kar tako malo kritičen, mogoče pogled na to sodobno glasbo ali pa še posebej, ko včasih pripelješ na Sem pripeljala prijateljice, ne vem, v Parizu, bi lahko rekli, en izmed najboljših skladateljev živečih, in potem vidiš, da mogoče
ta povezava nekako ne rezonira z mogoče ljudmi, ki niso z tega kroga ali da, ki se s tem ne ukvarjajo, oziroma mogoče manj. Včasih je, vse je zanimivo, ampak ne, včasih je tudi, to se sliši kot ena grozljivka, glasba za grozljivko. Ne? Včasih je tako zanimivo, ker jaz pač tudi malo eksperimentiram in te moje prijatelje, ali prijateljice, ko sploh niso z tega kroga, pripeljem pa me zanima njihovo mnenje in, tak se tudi z različnimi umetniki v Evropi se pogovarjam, kako je s publiko, še posebej po COVID-u je bilo kar težko, seveda odvisno. Vemo, da, mislim, jaz vem, da Vin Modern je, so skoraj vsi koncerti bili polni oziroma razprodani, medtem ko so pa tudi na Dunaju manjši koncerti, ko imaš, mislim, pride 10 ljudi, ne, na koncert. In tudi z tega vidika, kako približati sodobno glasbo spet, kako spostaviti to povezavo v današnjem svetu, se mi zdi, da je to kar na nek način malo challenging. Torej, ja, kako spet. Ja, to mi je pač tako nekako, se sprašujem s tem tudi sama in razmišljam o tem kot in reflektiram na to temo, no. Bolj mogoče kritično. Opažaš, da na to vrste koncerte, v katere je publika vključena, oziroma so poslušalci vključeni, a potem dejansko tudi pride več obiskovalcev ali pa imajo drugačno izkušnjo kot drugod. Torej, zanima me čisto, kaj opažaš v praksi do zdaj. A to še težko rečem, ker nisem imela tako veliko izkušen, da so to mogoče par, mislim, v zadnjem letu, leto pa pol, mi zdaj komaj začenjam to bolj razvijati, ampak zelo je povezano, kdo izvaja, kje izvaja, v okviru katerega festivala, to vse igra, mislim, enormno vlogo. Ne, tudi, mislim, na Dunaju se vidi, lahko imaš isti koncert z istimi v tem prostoru, pa je čist drugače, kot pa ne vem, ali pa če je v okviru festivala, ali, ja, so zelo različno, no. Ampak to vse eno, ali ime, ali, torej ime ansambla, ime skladatelja, ali pa ime, ki je se izvede, ali pa v okviru festivala, ni to vse zelo doprinese. Tako da je zelo različno, no. Ko si omenila festival, lahko izkoristila to priložnost, ker bo tudi na Abecedarjem festivalu letos poleti boste izvedeni vsaj 22 skladb, ne? Pa jih lahko na kratko predstaviš, torej čist zato, ker mogoče kdo posluša pogovor, ki bo potem tudi na festivalu, bomo to lahko. Ja, seveda. Naslova še sicer nimam, to moram zdaj hitro razmisliti, torej za skladbo za trio, električno kitaro, saksofon, bobnarski set in elektroniko, gre se v bistvu, da živimo v dobi YouTube-a, Spotify in tako dalje, kjer lahko preprosto ustvarimo seznam predvajanja z glasbo popolnoma različnih žanrov in uživamo v raznolikosti. In kot umetnica sem bila vedno odprta za te različne vplive od jazza do pač klasične glasbe, tudi druge glasbene zvrsti, tudi pop. In so me zanimala presečišča med temi različnimi glasbenimi žanri. In s to trio skladbo, ki so, torej za saksofon, električno kitaro in bobnarski set ter elektroniko, ki so še posebej razširjeni v različnih zvrsteh popularne glasbe, torej ta trio. Želimo ustvariti dinamično skladbo, ki sicer subtilno kaže na različne vplive, vendar kaže tudi mojo lastno glasbeno govorico. Torej, poleg sklicevanja na različne žanre, imajo ti inštrumenti sami neverjetno širok spekter tonskih možnosti. In preučila sem že veliko, mislim, te inštrumente že poznam dolgo iz časa študija jazza in še prej. Vendar bom tudi tesno, bi si želela pa sodelovati s glasbeniki, da bi lahko nekako z instrumenti dosegla čim večji, čim boljši tudi rezultat. Tako da skladba bo pa sestavljena iz več krajših in kontrastnih stavkov,
Razmišljam se tudi, ali kako bi vključila publiko, ampak to še ostaja odprto. Ampak ja, bom poskusila, ampak ne obljubim. Druga bo pa solo skladba. Verjetno solo ali pa duo, to se še bo zdaj, smo se odločamo, katera bi bila najbolj primerna za tudi za vaš program, za program festivala. A imaš mogoče v mislih kakšne skladbe ali pa pač obsežeš od dela, ki bi jih želela izvesti? Naprimer, nekoč v prihodnosti pa so mogoče, ne vem, zahtevnejša, ne, čisto logistično za izvedbo ali pa tudi pač kompozicijsko ali pa izvedbeno, kakorkoli. Pa jih lahko na tej točki deliš. Torej, izhajam čisto iz tega, da naprimer v klasičnem intervjuju načeloma pač lahko govoriš o delih, ki si jih že napisal, ali pa o delih, ki so v nekih, ne, resnih načrtih. Tukaj imamo pa mogoče priložnost, da govoriva tudi o nekih, ne, idejah, ki mogoče še niso dodelane, ali pa ki so obsežne, ki pa če jih čaka izvedba enkrat ali pa. Ja, no, čisto tako, kako ne rečem, brez načrtov bi rekla, da enkrat bi me zanimalo, kaj bi napisala, če bi napisala, če bi imela možnost pač delati oziroma sodelovati z orkestrom. Ker tu imam malo manj, jaz sem morda izkušen oziroma sem bila mlajša, sem morda eno skladbo, sem bolj na komorni ali pa ansambelskih, no, pišem za te zasedbe, ampak se mi zdi, kako bi potem se mi zdi razvila, bolj glede performansa, kaj bi naredila s toliko ljudmi. Morda bi bil samo performance in nobenega. S performance mislim torej gib in morda brez celo igranja inštrumenta. Ne vem, to so takšne nekako fikcijske, kako naj rečem, torej, če bi imela to možnost, ampak bi bil en izreden izziv, no. Torej, orkestralno, kako naj rečem, pisati, ne vem, za morda slovensko filharmonijo ali karkoli takega, res velikega. So kakšne vprašanja, ki si jih zastavljaš dolgoročno v svoji praksi? Vprašanja. Zaenkrat niti ne, se preprobam res osredotočiti bolj na sedanjost in delovati korak za korakom in nekako delati plane bolj za krajšo prihodnost. Ne vem, zdaj trenutno sem pač to, da čim prej dokončam doktorat in bolj se mi zdi nek nov začetek in to bo verjetno tudi pomenilo nov začetek k mojemu ustvarjanju in nekšno morda dodatno svobodo, ki je trenutno mogoče omejena, ampak se mi zdi, da potem bo tak res nov začetek na večjih področjih. Si predstavljam. Kakšna pa je tema tvojega doktorata? Evropeizacija, kulturne diplomacije malih držav, članic EU, primerjava Avstrije in Slovenije. Torej, rekla si že na začetku, da se tvoja dejavnost, ja, ne, na obeh področjih večkrat povezujeta, torej čisto neposredno. Kaj pa mogoče posredno? Torej, kaj se ti zdi, da ti kot skladateljici da, naprimer, neko delovanje tudi na drugih področjih, ali pa čisto samo pač izobrazba na drugih področjih, etc. Zdaj govorim o tistem delu, ki ni, a ne, nujno neposredno prenašanje vsebin, ampak čisto pač kaj zate pomeni, ne, kot za skladateljico to, da imaš pač različne izkušnje, ne, izven glasbenega sveta. Zdaj sem zelo nejasno zastavila to vprašanje. Ne, ampak če prav razumem, pač se mi zdi, da sta oba področja, torej v katerih sem, torej kot mene nosi ali pa politologija, kot tudi glasba, da se nekako povezujejo in da drug drugega imajo res neko dodatno vrednost. Tudi kot glasbenica se mi zdi, sem vedno super hvaležna za to izkušnjo in za vse študije, ker me tudi zanimalo.
Drugič, ker si želim ta svetova tudi vedno tesneje povezovati, hkrati pa tudi vidim, kako to znanje, koliko mi koristi kot glasbenici ali pa kot ustvarjalki, res neverjetno, ta kultur, mislim, kulturna politika od EU, tudi biti bolj v mednarodnem, tem različnih, spoznavati različne ljudi. Hkrati je pa tudi zanimivo, ker se mi zdi, nekje si potem sprejet kot umetnik, druge si sprejet kot nekaj drugega in sem tak med dve, kot da imam nekako dve identiteti. In ljudje, ki me poznajo kot seveda bolj umetnico, me tudi v takšni luči jemljajo, drugi drugače, ki ne poznajo morda recimo, ne. Zdaj bom tudi šla maja, grem na univerzo v Sieno, kjer bom z raziskovalci, z politologijo bomo en teden imeli jam session, tako so poimenovali, in bomo v bistvu raziskovali možnosti in pisali članek na področju mednarodnih kulturnih odnosov in trajnostnega razvoja, ki bo pa tudi predstavljen Evropski uniji. In tako da sem tudi na tem področju zelo aktivna in to me tudi izredno zanima. Hkrati pa tudi za moje umetniško ustvarjanje se mi zdi, da je nek znanje in nek nov spekter doživetja pripomorejo in tudi seveda se povezujem na tako na tematskih področjih, jih nekako vključujem v svojo umetniško delovanje. Sprašujem tudi zato, ker mi je v pogovoru v okviru ideje in v intervjujih v okviru arhiva že več skladateljev kot recimo eno od svojih želja ali pa sanj navedlo to, da bi lahko skozi svojo kompozicijo, torej ne skozi izvedbe svojih skladb lahko doprinesel, recimo, ali pa pomagal poslušalcem pri delovanju na njihovih področjih, a ne? Na njihovih področjih, torej ne glasbenih. In mi je par odgovorov, recimo, dal misliti, na kakšne načine je to mogoče, a ne? Naprimer, eden, ki se je večkrat pojavil, je bil, da skozi pač neke glasbene izkušnje lahko potem poslušalci, ko se vrnejo nazaj, a ne v svojo pač dnevno, v svoje dnevne pač angažmaje, naprimer drugače gledajo na stvari ali pa pač skozi to izkušnjo potem tudi, a ne, delujejo drugače. A kdaj o tem razmišljaš? Ja, seveda, seveda, ampak mene se mi zdi bolj kot to razmišljanje, mislim, vse, kako narečem, ali pa ozaveščanje je zelo pomembno, ampak kar je pa še za mene bolj relevantno, je pa kako lahko dosežeš res nek vpliv, da ni samo to, po koncertu imaš nekaj časa ali pa tisti večer se morda na to temo razmišljaš, ampak res. Ne vem, trenutno sem pač res s tem, kako aktivno vključiti poslušalce in da se nek učinek ali pa morda nekaj doživetje ali pa izkušnja res naredi, pa, ampak ne samo na teh tematskem, morda nekoliko, včasih se mi zdi pasivno, bolj aktivno, no, kako na teh temah lahko nekaj doprineseš ali pa spremeniš ali pa narediš, no. In kaj je tisto, kar bi si želela, če pogledaš, na primer, 30 let v prihodnost, kaj je tisto, kar bi si želela, da je tvoja glasba spremenila, naredila? Čez 30 let moja glasba. Ja, mislim, da je, če želim ali ne, bo vsekakor imela vedno neko družbeno relevantnost, oziroma nek, kako ne rečem, se mi zdi poudarek ali pa povezava. In
To je žal, ne morem odgovoriti. No, čez 30 let lahko, da bom pisala jazz, ne vem, ali pa singer-songwriter, ne vem, lahko se vse spremeni in bom nekako čist nekaj tretjega. No. Tako da res nimam dobene nekakšne vizije, ampak res se mi zdi, da kar v tistem trenutku je nek navdih in kaj si bom želela, da lahko tu tudi ustvarim, ta svoboda. To mi je najbolj pomembno. No. Da imam to svobodo, da res lahko delam stvari, ki me zanimajo, stvari, ki si jih ja želim, ampak ne stvari, ki moram narediti, zaradi tega, da lahko preživim, no, finančno tudi, ali pa kakorkoli. Ali pa, da res glasba ostaja nek moj ustvarjanje, moja svoboda. No. To je po mojem lepo mesto za zaključek, tudi s časom smo že, evo, skoraj čist pri koncu. Tako da, če še karkoli, kar se ti zdi pomembno, pa do tega mogoče nismo prišli, lahko zdaj dodaš. Najlepša hvala. Želela bi se še posebej zahvaliti za to priložnost, da ste me povabili tudi k sodelovanju, tako na nocojšnjem pogovoru, kot tudi na festivalu. In se že veselim sodelovanja še naprej in tudi festivala. Tako da hvala. Ja, hvala tebi za odziv.